Razumevanje odnosa med arhitekturo in širšim prostorom pomembno določa merilo, za katerega niso bistvene le količine kvadratnih ali tekočih metrov, temveč tudi razumevanje razmerja do okoliščin, v katerih lahko arhitektura vzpostavi specifično izkušnjo prostora. Pri tem dobi uravnoteženost razmerij z gibanjem tudi svojo časovno dimenzijo. Iz usklajenosti materiala, fizičnega prostora in gibanja v kontekstu arhitekture lahko razberemo tudi etični odnos do sveta tistih, ki so v proces nastajanja vpleteni. To niso le arhitekti in krajinski arhitekti, temveč tudi številni sodelavci, upravljavci, izvajalci, investitorji, tudi pisci, fotografi in drugi. Arhitektura je nenazadnje skupinsko delo. Njena podstat so družbene vrednote, za katere se danes zdi, da počasi izginjajo. Na uravnoteženo merilo arhitekturnega dela zato vplivajo številne nevidne vezi, brez katerih arhitekturna kultura ne bi imela svojega mesta v sodobni družbi. Tako arhitektura velikega kot malega merila poveže prostor z ljudmi. Poveže obrobje in središče, naravo in mesto, zunaj in notri, zgodovino in sedanjost, mlade in stare, tudi svet živih in mrtvih. Je orodje za umerjanje, kar se odslikava v vseh nagrajenih delih. Pokopališče Ankaran umerja merilo pokopališča z merilom parka in širše krajine. Življenje in smrt z neskončnostjo, horizontom in nebom. Vrtec Bohinj umerja povečano merilo arhitekture z majhnim merilom uporabnikov in kraja. Revitalizacija stare Steklarske in Vrazovega trga na Ptuju umerja majhno merilo posegov z velikim učinkom programov, ki jih ponuja središču mesta. Knjiga Between History, Ideologies and Conflicts, Architecture in Slovenia 1968 until 1991 raziskuje nova razmerja v arhitekturni kulturi novejše zgodovine v širšem evropskem merilu. Kljub temu, da platforma Landezin nima fizičnih razsežnosti, umerja veliko merilo globalnega spletnega stičišča in realni prostor sledenja, razkrivanja in raziskovanja teženj odprtega prostora v malem merilu pametnega telefona. Magistrsko delo Pravica do železnice, idejna zasnova za revitalizacijo železniških objektov in infrastrukture v Baški grapi v kontekstu bohinjske proge v velikem merilu infrastrukture in krajine z akupunkturnimi intervencijami manjšega merila, vzpostavlja dialog z lokalno skupnostjo ter odpira nove premisleke o vlogi arhitekture v kontekstu začasne rabe prostora. Nenazadnje so vsa tri nagrajena dela v kategorijah javni prostor ter arhitekturne realizacije večjega in manjšega merila plod javnih natečajev in javnih investicij lokalnih skupnosti, kar ponovno dokazuje, da je pogoj za realizacijo kakovostne arhitekture strokovna izbira najboljše rešitve in transparentni postopek oddaje javnega naročila. Visoka kakovost vseh letošnjih predlogov in še posebej odličnost nagrajenih del sporočata, da se tudi v današnjem času družbenih kriz porajajo in uresničujejo arhitekturne zamisli velikih in malih meril, ki najdejo nove poti za povezovanje prostora in ljudi, s čimer bistveno prispevajo k iskanju odgovorov na najgloblja vprašanja človekovega bivanja. Bohinjska proga je Baško grapo kot daleč največja investicija v ta prostor integrirala v moderni svet. Vpeljala je nove družbene in gospodarske navade,
in je preoblikovala pokrajino z mnogimi inženirskimi objekti, ki so bili potrebni za premagovanje tega težavnega terena. Ker pa je bila zgrajena za potrebe tujih krajev, je Baško grapo integrirala kot periferijo. In železnica je v tem izgubila ta potencial policentričnega razvoja in je bila zares orodje politične, socialne in ekonomske centralizacije. Kljub temu bohinjska proga za Baško grapo predstavlja ogromno bogastvo, in ko je bohinjska proga zaradi sprememb meja in sprememb transportne tehnologije izgubila prvotni namen povezovanja oddaljenih trgov, je več te svoje vrednosti namenjala za lokalne potrebe. In domačini so si prilastili prostor železnice. Postal je prostor druženja, prostor bivanja, športa, umetnosti, rekreacije, proslave, zabave. Naloga te situacije raziskuje in z intervencijami želi potencirati in omogoča nadaljevanje teh dejavnosti. Primer Baške grape in bohinjske proge opozarja na to, da tudi na prostoru, ki je bil zgrajen po načelih neke dominantne logike, lahko vzklijejo dejavnosti, ki delujejo v nasprotju s to logiko. Čeprav je bila ta situacija nenačrtovana, pa je lahko vzor za načrtovanje, ki pa tem perifernim območjem daje resnično priložnost. Zaključno delo Pravica do železnice, idejna zasnova za revitalizacijo železniških objektov v Baški grapi, je celovita študija o izgradnji in razvoju železniške infrastrukture v odmaknjenih krajih Slovenije. Vsebuje elemente znanstvene raziskave ter strateško in detaljno oblikovanje smelih predlogov za njeno programsko oživljanje in arhitekturno prenovo, ki temeljijo na današnjih bivalnih navadah lokalne skupnosti. Zaključno delo obravnava družbeno perečo temo prenove industrijske dediščine velikih meril v malih krajih in raziskuje možnosti za njeno oživitev v povezovanju zgodovinskih plasti s sedanjimi potrebami lokalne skupnosti. Osemdeseta leta prejšnjega stoletja so zaznamovale korenite družbene spremembe. Pojavile so se nove paradigme na področju arhitekture, umetnosti in kulture nasploh. Mercadantejeva knjiga se pri obravnavi polpretekle zgodovine ne navezuje na Jamesonovo kulturno logiko poznega kapitalizma in potrošniško estetiko, temveč umešča slovenski diskurs v razprave znotraj jugoslovanskega prostora ter hkrati v širše slovensko-italijanske in slovensko-centralnoevropske kontekste. Mercadantejev popis arhitekturnega dogajanja in ustnih pričevanj ter pregled publicistike skozi prizmo preizpraševanja ideologij in konfliktov podal pogled v procese iz obdobja tranzicije. Začenši s ključnim letom 1968, ki so jo zaznamovali vietnamska vojna, gibanje za državljanske pravice v ZDA, študentski protesti, praška pomlad in začetki poskusov privatizacije v socialističnih državah. Uvodni del knjige se osredotoča na mednarodno odkritje Plečnika, na razprave o njegovi vlogi v ljubljanski arhitekturni šoli. Zaključni del pa odpre razpravo o postsocialistični krajini.
between history, ideology, and conflicts has been chosen as a title because architecture from 1968, pivotal year all over the world, has marked a time of transition between different political ideologies. These ideologies shaped architectural, aesthetic, and planning ideas which were behind architectural projects and works. What gives the real character to this book is that actually its content is not so much related to single buildings or architectural works, as well as with theories, debates, public opinion, and how architecture was perceived from several actors. Probably being a foreigner has enabled me to describe some figures which had been undervalued or forgotten in your architectural history, or allowed me to have some more comfortable attitude towards sociological and historical topics. Mercadantejeva analiza arhitekturnega dogajanja v Sloveniji presega zgolj kronološki prikaz dogodkov in ponuja vpogled v preplet arhitekture, ideologije in družbenih sprememb. Skozi podrobno analizo posameznih primerov hkrati razkriva širše sistemske dinamike. Takšen pristop je za sodobni čas dragocen. Omogoča kritično presojo arhitekturnih procesov ter nas opozarja, da arhitektura ni zgolj estetska ali tehnična disciplina, temveč tudi odraz družbenih napetosti in političnih kontekstov. Razumevanje opisane večplastnosti arhitekturnega polja lahko pomembno prispeva k razumevanju sodobnih diskurzivnih praks na arhitekturnem področju in dinamik na področju prostorskih politik. Landezin je spletna platforma, ki se ukvarja s krajinsko arhitekturo, predstavljamo projekte, objavljamo članke, novice, urejamo jo pa kot neko živahno platformo, ki jo krajinski arhitekti po svetu uporabljajo, da ostanejo na tekočem z dogajanjem v praksi, z dogodki in pa seveda produkcijo kolegov iz drugih koncev sveta. Torej, osnova naše platforme je nek kuriran disciplinarni arhiv, korpus izbranih del, ki se pa nenehno dopolnjuje. In kakor opažamo, je prav zaradi tega arhiva nekako danes tudi najbolj obiskana spletna stran v stroki. Skratka, pri našem delu smo nenehno v stiku nekako z mnogimi krajinsko-arhitekturnimi biroji po celem svetu. Ti nam pošiljajo svoje projekte, bodisi za objavo na spletni strani ali pa jih pošljajo na našo nagrado Lila. In to je v bistvu najbolj nekako navdihujoče, da lahko spremljamo produkcijo v realnem času in poskušamo si razložiti, katere spremembe naslavljajo te intervencije, kaj oprostorijo, in to si pa potem poskušamo dodatno razložiti tudi skozi intervjuje, članke, kritike, ki jih objavljamo, projekte primerjamo med seboj. Na nek način bi lahko rekli, da se ukvarjamo s komparatibilno krajinsko arhitekturo, ki pa se ne ustavi sam pri disciplini, ampak se včasih tudi razlije po neki bolj spontani produkciji prostora.
Ves čas v bistvu poskušamo razvijati neko kritično misel. Zanima nas aktivna družbena vloga krajinske arhitekture, kako nam ta disciplina pomaga razumeti pogoje, v katerih bivamo zunaj, in pomaga razumeti tudi spreminjajoči se seveda svet spričo klimatskih sprememb in tudi družbenih sprememb. Ne. Predvsem pa želimo dati prostor tistim mislim in projektom, pa piscem, teoretikom, ki tudi poganjajo nek bolj odprt diskurs o tem, kaj naj bi krajinska arhitektura danes pomenila v družbi. V družbi včasih slišimo neko zmotno prepričanje, da se krajinski arhitekti ukvarjamo z vegetacijo, zelenjem. Ne? Tudi se, seveda, ampak ne samo s tem, tako kot se arhitekti ne ukvarjajo zgolj z betonom. Gre za oblikovanje prostora, gre za rekonfiguracijo političnega prostora in to zahteva seveda pazljiv oblikovalski proces, ki ni a priori zavezan zelenenju, pa čeprav ga bomo v vroči prihodnosti potrebovali nekako še več. Ne? Ampak razmislek o oblikovanju prostora je vedno širši. Torej menim, da je prav ta tovrstna artikulacija estetske izkušnje odprtega prostora nekako tista usposobljenost, ki krajinske arhitekte nekako loči od drugih sorodnih disciplin. Ne? Prekomerno lepotičenje in harmoniziranje prostora ima lahko v tem primeru zavajajoče in tudi tako negativne družbene učinke. Ne? Družbene konstrukte slikovite krajine in pristne narave treba čedalje nujneje zavreči, ne, če se želimo odkrito lotiti težav povezanih z družbeno-okoljskimi spremembami. Tako se znotraj sokreiranja estetske izkušnje lahko odpre neko polje za aktivizem. Ne? Z drugimi besedami, odrivanje nerešljivih neprijetnosti izven okvirja arhitekture je lahko nedemokratično, saj nekako udeležence v prostoru lahko Evropa soočanja z nekim družbenim problemom. In na tej točki lahko potem govorimo o zelenem zavajanju, o družbenem zavajanju, ne, in tako dalje. Kapitalizem je še vedno našel način, da kapitalizira tudi na kritiki lastnega delovanja. Zato se mi zdi, da je danes glavna naloga krajinskih arhitektov v času antropocena, ne, da se temu zelenemu in družbenemu zavajanju uprejo skozi prakso. In takim praksam želimo nameniti razkošen prostor tudi na platformi Lendezin. Lendezin je platforma, ki se je iz virtualne točke za objavo referenčno krajinsko-arhitekturnih projektov razvila v mednarodno spletno stičišče. Z organizacijo dogodkov pa tudi v realni prostor sledenja, razkrivanja in raziskovanja tendenc urejanja odprtega prostora. Za Lendezin so značilne stalna rast, hitra odzivnost, občutljivost in odprtost za soočanje s pogosto neprijetnimi vprašanji sedanjosti in prihodnosti. Lendezin pomeni ključni vir za raziskovanje vsebin, povezanih s krajinsko arhitekturo in širše, pri čemer daleč presega nacionalno merilo, saj svoje vsebine, pa tudi uporabnike, meri v enotah globalno pomenljivega dosega. Revitalizacija objektov stare steklarske ter zunanjih ambientov povezuje pomenske in materialne zgodovinske plasti Ptuja s sodobnimi javnimi programi za aktiviranje skupnosti in oživljanje starega mestnega jedra. Obravnavano območje vključuje ulice, navezane na Vrazov trg, dvorišče stare steklarske in novi kulturni dom ljubiteljske kulture z mladinskim centrom. Intervencije urbane opreme malega merila delujejo akupunkturno, saj daje takt izkušnji predvsem veliko merilo mesta. Dobro premišljeni fragmenti se odzivajo na specifike posameznih situacij na prostem in v notranjosti, pri čemer nove prostorske povezave odprejo priložnost za bogato doživljajsko izkušnjo. Steklarsko dvorišče je zasnovano na način, da ga je možno ob raznih dogodkih v pomestnem jedru moč transformirati v enega izmed mestnih trgov. S tem hitro spremenimo karakter prostora iz introvertiranega v ekstrovertiranega in v odprtega v mesto. Dvorišče je predstavljeno tako srce nove zasnove,
na katerega se odpirajo vsi javni programi steklarske. Velika dvorana, pa mala dvorana v pritličju in vadbeni prostori v nadstropju. Oder velike dvorane je pa zasnovan na način, da ga je moč uporabljati tako za neke dogodke v veliki dvorani, kot tudi za dogodke bolj neformalne narave v steklarskem dvorišču. Glede na to, da zasnova odprtega prostora upošteva zgodovino in neko obstoječo prostorsko pestrost, tudi izbor materialov temelji na že obstoječih, ki pa jih v prostor vnašamo v neki posodobljeni verziji. S tem skušamo nadgraditi, predvsem pa spoštovati samo identiteto prostora. Pri odkrivanju tančice, časa, tlakov in plasti mesta najdeš različne pričakovane in nepričakovane najdbe. Zraven kamnov smo našli tudi nekaj vodnjakov, ki smo jih potem poskusili integrirati v arhitekturno zasnovo v prostor. Ptuj je eno od historičnih mest in že na začetku projekta, ko smo se ga lotili, smo se zavedali, da bomo tukaj našli veliko arheologije, ki bo igrala eno odločilno vlogo pri uspešni zasnovi projekta. In že z začetkom gradnje se je pokazalo, ko so se odstranili prvi sloji asfalta, da je tukaj prisotno srednjeveško tlakovanje iz mačjih glav. Tega pa smo, kot je razvidno, tudi vključili v projekt in z njim zasnovali neke nove tlakovane površine. V sklopu prenove javnih prostorov okrog Stare Steklarske smo vzpostavili tudi dva nova javna prostora. Poleg Ljakastega trga se je na novo vzpostavila tudi tale ozka ulica, ki smo jo imenovali Prečna ulica in povezuje Aškerčevo ulico in ulico Tomaža Šalamona. Danes pa je uporabljena tudi kot najožja galerija v Sloveniji. S profilirano betonsko steno smo nekako želeli ujeti ta karakter Ptuja, se pravi nekih tekstur in nekako poudariti ta karakter in nekako tudi zagotoviti, da bo ta stena v prihodnje patinirala, tako kot je v bistvu cel Ptuj. Stara Steklarska je izjemna pridobitev za mesto Ptuj. Umeščen je v stari del mesta in nudi popolnoma vso sodobno infrastrukturo, je čudovito umeščen in zato smo tudi takoj preselili kar konkreten del festivalskega poletnega dogajanja v ta prostor in je v bistvu takoj postal ena izmed osrednjih prizorišč v mestu. Torej, kar se tiče tega prostora, je naše mesto že dolgo časa potrebovalo neko tako središče, kjer bi se lahko srečevali tako mladi kot tudi seveda vse ostale generacije, tako da s tem smo dobili eno res tako pravo stičišče medgeneracijskega sodelovanja, Staro Steklarsko kot kulturno-mladinski center, ki pomeni res veliko dodano vrednost, ne samo za samo oživljanje starega mestnega jedra, ampak predvsem za kvalitetno preživljanje prostega časa vseh generacij. Pri snovanju vrtca v Bohinju smo izhajali predvsem iz razmišljanja o tem, kako posegati v tako ohranjen in izjemen prostor, kot je Bohinj. Po drugi strani nas je zanimalo, kako zasnovati tipologijo vrtca, ki se bo odzivala na širši in ožji kontekst,
obenem pa otrokom omogočala prostore srečevanja in izbire ter aktivno občudovanje in raziskovanje domačega okolja. Vrtec smo si v bistvu želeli zasnovati za kraj in v kraju. Ne? Otrokom smo želeli omogočiti to odprtost tudi do svojega lastnega prostora, tudi da v bistvu oni tudi skozi igro, skozi odraščanje opazujejo prostor, v katerem živijo in s tem tudi na nek način vzpostavljajo odnos do njega in bojo v prihodnosti tudi zanj boljše skrbeli. In zato je v bistvu ta hiša zasnovana tako, da se v smeri sever in jug popolnoma odpira, ko v resnici na ven, kakor tudi v bistvu med prostori in s tem omogoča konstantno srečevanje in tudi prostore okoli vrtca. Izhodišče oblikovanja odprtih površin vrtca je bilo ustvariti odprt in pregledan prostor, ki je tudi varen, hkrati pa ga dovolj razčleniti, da ponuja raznolike prostorske izkušnje in možnosti igre v manjših skupinah. Otroci iz vrtca vstopijo v vrt. Ta je poleg prostora razvijanja motoričnih sposobnosti tudi prostor druženja in čutnih zaznav. Tudi vsi prostori komunikacije in ti vmesni medprostori so v bistvu zasnovani kot prostor igre in nekako omogočajo, da otroci niso nekako locirani čez dan samo v posameznih igralnicah, ampak se lahko igrajo tako na teh razširjenih hodnikih, kakor v recimo skupni telovadnici, v avli, in na ta način v bistvu tudi hiša živi čez dan. Ker gre za relativno velik in obširen program, nas je zanimalo to, kako hišo členiti na več delov. Objekt je zato sestavljen iz 3 volumnov, 3 hiš različnih dimenzij in materialnosti, ki rastejo ena v drugo, tako kot otroci rastejo iz majhnega v veliko. Vrtec je umeščen na rob največjega naselja v Bohinjski dolini in se z vhodnim dvoriščem navezuje na nasproti ležeče dvorišče osnovne šole. Dialog med dvema vzgojnima institucijama je tako vzpostavljen v vsebinskem kot tudi formalnem smislu. Merilo vrtca pa je hkrati pomembno tudi zaradi velikosti lastnih volumnov, ki temeljijo na tipologiji bohinjske domačije na neobičajen način. Gre namreč za njeno povečavo, ki ob dosledni izpeljavi projekta dobi svojo arhitekturno vrednost. Tradicionalni elementi v svoji povečani različici dobijo dominanten pomen, pri čemer obiskovalce izkušnja dostopa in notranjosti preseneti svojo odprtostjo. Zasnova pokopališča posega neposredno v brežino gozdnega roba in izkušnjo kraja naveže na dojemanje krajine v širšem merilu. Arhitekti višinsko razliko izjemno zahtevne lokacije premoščajo s klančinami, ki obiskovalca vizualno povezujejo s horizontom in različnimi gozdnimi ambienti.
Členitev enotnega prostora za pokop na več delov tako, da se posamezna grobna polja potopijo v okoliški gozd, odpira možnost prepletanja gozdne krajine s prostori grobov, kar subtilno aktivira potencial javnega prostora in ga hkrati zaščiti. Uporabnikom pa ponuja parkovno ureditev, ki presega program in prostor pokopališča. V slovenskem kontekstu smo sicer vajeni, da so tovrstni pietetni prostori prežeti s simboliko. Naše mnenje že od vsega začetka pa je, da je pokopališče vendarle nek prostor namenjen vsem. S tem razlogom smo sledili ideji o oblikovanju vključujočega, odprtega prostora z nekim posebnim poudarkom na individualni čustveni in čutni izkušnji posameznika. Ambiente pokopališča tako določajo svetloba in senca, zvok, teksture materialov ter uokvirjeni pogledi in sekvence. Izhodišče je bilo zasnovati na eni strani odprt, prehoden prostor skupnosti in na drugi spoštljiv, kontemplativen prostor pietete. To smo dosegli s križanjem oziroma združitvijo dveh dobro poznanih tipov, in sicer gozdnega pokopališča in za kulturni prostor Ankarana značilnega obzidanega pokopališča. Nastal je neke vrste hibrid, ki združuje vse prvine obeh tipov. Tip, ki spne mesto z naravo, in to stranstvo z onostranskim. Arhitekturna gesta pokopališča vzpostavlja dialog med ontološkimi nasprotji, prisotnostjo in odsotnostjo, fizičnostjo in transcendenco. Vertikalnost borovega gozda in horizontalna prostranost morskega obzorja metaforično odražata človeško stanje med zemeljskim in neskončnim. Po eni strani deluje pokopališče kot prosto prehoden parkovni gozd, namenjen sprehodom in kontemplaciji, namenjen lokalni skupnosti. Po drugi strani pa deluje kot miz zamejenih grobnih polj, manjših pokopališč, intimnih prostorov, ki se v terasah nizajo po pobočju nad poslovilnim objektom. Zato smo se še posebej ukvarjali z višinami zidov ob obredni poti, tudi z zidom, ki zamejuje vhodni trg in vodi do poslovilnega objekta. Prostorska dramaturgija tako obiskovalca ves čas povezuje s širšim kontekstom, hkrati pa, ob sočasnem zagotavljanju intime spomina in slovesa, omogoča vključitev v sistem javnih zelenih površin in poti.